Paloma, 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 Paloma. Tanja, daj se pomiri. Izrazila si skrb, izrazila si ogorčenje in to je to. Saj vsi vemo, da v diplomaciji to nič ne pomeni. To pač moraš reči. Čeprav, tale čaj ima nekam čuden okus. Mogoče pa je čas za kavo. Dobar dan. Kdo ste pa vi? Julia. Jaz sem Rus. Oh, ne. Pa saj sem vedela. Pa zakaj jaz? Jaz nisem vendar nič naredila. Res. Popolnoma nič. Že 2 leti sem ministrica, pa boste videli, da se me skoraj ne opazi. Resno. No, dobro, imamo pač neke interne težave, ampak prosim, a lahko počakate samo do konca mandata? Samo še parkrat bi šla v New York, da lahko... Jaz sem Rus. Tone Rus. Novi šef varnosti. Ah, Tone Rus, šef varnosti. Ja, kje pa je Tamao? Nekaj cajta ga ne bo. In za ta čas bom jaz prevzel njegove naloge. A vse njegove naloge? Vse. Najprej bom preveril pisarno. Po incidentu z Dominiko so se od zgori odločili, da je treba preveriti vse prostore in strukture. In to... od zunaj in od znotraj. Kdo pa se je tako odločil? Tamao. Ah, dobro. Potem tako ali tako nimam izbire. Lej, ne sekiraj se. Mene so poslali, da zrihtam stvari. A razumeš? Najprej ta bajta na Litijski. Tega se bom najprej lotil, ok? Zdaj bo prišel en model in bomo to zrihtali. Evo ga, je že tle. Zdravo! Pozdravljen, Luka, oprosti, ne morem zdaj nekoga. Pričakujem. Vem. Meni. Lej, sam posluš ga, pa se pa lahko še vedno sama odločaš. Prav, povej. Tanja, lej, mi v Levici imamo en problem. Nimamo keša. Vsi imate neki. Vi imate tiste inštitute, oni imajo župnike, oni imajo panele, oni imajo orman denar nos, mi smo pa edini, ki nimamo keša. Ja, in Luka? Zato sem z Mihatom razmišljala. Kaj, če bi ti nam dala tisto stavbo na Litijski, najem za 1-2 leti, pa da noben tja ne hod, mi ti pa plačujemo najemnino. Ampak res hudo najemnino. Ja, okej, najemnino, ampak kaj boste pa vi s to zgradbo počeli? Lej, Miha pozna ene frende, ki bi tja namontirali reflektorje pa filtre, pa pač malo več štroma bi šlo, no, ampak mi bi vse plačali, res bi plačali. Luči pa filtre. Lej, Tanja, no, tako kot zmer, manj veš boljše. Pa itak, da smo se lize zaradi tega z Mihatom skregali, a veš, če nas dobijo, da pol lahko vse zanikamo. Prav, Luka, bom razmislila. Sam ne razmišlja preveč. Pa predolg. Se poznaš, Mihata. Zdravo. Jaz nikoli ne razmišljam. Predolg. In? Ne vem, tole mi ni preveč všeč. Ampak, če lahko mirno spremljam genocid,
lahko verjetno tudi to. Me veseli, da si tako odprta, ker zate imam še eno ponudbo. Živjo, Tanja. Lej. Pozdravljen, Branko. Tone me je povabil. Rekl je mi, da išče še ne predloge, kaj narediti stavbo na Litijski. Ja, mogoče, ampak imam že kar nekaj dobrih ponud. Lej, tukaj sva ženo pripravila en predlog. Airbnb Litijska. Noter imaš vse razložen, kako se izogniti KPK-ju, kako se izogniti davkom, kam skriješ profit, pač vse te turistične osnove. Velja, hvala, Branko, bom prebrala, pa se ti oglasim. Hvala, Tanja. Pa poklič me, prosim, na Viber, da bova sama. To bo težka odločitev. Počakaj, ker tukaj so še druge ponudbe. Zdaj pride Logar, ki išče prostore za stranko. Potem pride Emilija, ki more nekam premakniti tistih svojih 13.000 laptopov. Pa Robi ima ful gotovine za skrit. No, pa tudi jaz iščem en prostor, kjer me ne bo nihče motil. Je prav, lahko počakam do večera, ampak to ne. Če zdaj pustimo to stavbo drugim, kje bo pa potem sodišče? Sodišče? Ja, za sodišče bo pa očitno treba kupiti še eno bajto.